Kam gremo danes? Čist blizu. Kje je to blizu? V Radmirje. Tam so me furala s kraljico avtobusov Setro. Super bo. Wow, okej. V Radmirju naj je Alojz Klemenčič Lojz pričakal za volanom Setre S312 HD in takoj smo šli na snemanje, saj smo se bali dežja. Setra je legendarna znamka avtobusov, tista, pri kateri so izdelali prvi avtobus s samonosno karoserijo. Predtem so avtobusi imeli skoraj enake šasije kot tovornjaki. Rešitev se je izkazala za zelo uporabno in hitro so jo začeli koristiti tudi drugod. A znamki Kös Borer Setra je to zelo dvignilo ugled. Ne glede za katero generacijo gre, Setra je vedno visok avtobusni razred. Ej, Lojz, ne spomnim se kje, da bi sedel v enem avtobusu, da ima toliko placa kot tete. Zdaj pa danes sedite v tem avtobusu takmu. To so zelo redki primeri, da je 90 razmaka med sedeži. To je res vrhunski turistični avtobus bil za tiste cajtje. Z izdatno oblazinjenimi fotelji za zgolj 36 potnikov. Seveda ima tudi stranišče in kuhinjo. Setre so stalno posodabljene. Že prva, S8, je doživela tako imenovani facelifting. Pa naštejmo še nekatere serije. Nasledila je serija S10 s še bolj skladno obliko in številnimi novostmi. Potem je prišla Setra S100 z dosti manj okroglimi linijami. Leta 1976, ob 25-letnici Setre, je nastopila serija 200 s kar 6 modeli. Še več modelov je imela serija 300, katere predstavnica je tudi Klemenčičeva S312 in so jo izdelovali še v novem tisočletju. Predstavili so jo leta 1991 pod znamko Kös Borer, leta 1995 so to podjetje integrirali v Mercedes-Benz AG, sedaj pa spada v mednarodno skupino Daimler Truck AG. Torej so Klemenčičevo Setro izdelali pod Mercedes-Benzovo blagovno znamko. Pripona HD pomeni, da gre za visokopodno različico. Model 312 je dolg malenkost manj kot 11 metrov, medosna razdalja pa meri slabih 5,3 metrov, kar pripomore k njeni okrepnosti. Z 8-valjnim motorjem oblike V, ki brezhibno deluje in zmore 380 konjskih moči, 280 kW, je Setra 312 pravi poskočen atlet. Sploh če računamo, kakšen menjalnik ima. Ta avto ima 8 brzin in to je 4-4, 4 počasne. Koga pa zbiješ naprej, pa imaš 5, 6, 7, 8. Pa nazaj, spet upočasne, pa imaš spet 4, 3, 2, 1. In smo spet šli malo na cesto. Pozorno sem spremljal, kako pelje Lojz, da se ne bi preveč zblamiral, ko bom prišel na vrsto. Ko je ta trenutek prišel, moram priznati, da sem bil presenečen. Avtobus, ki še zdaleč ni nov, tiho, gladko in zanesljivo pelje, da bi človek rekel, da ni starejši od 5 let. Zračno vzmetenje učinkovito blaži udarce zaradi neravnin, sedež se tudi lepo odziva, komande pa brezhibno delujejo. Na avtobusni postaji sem ustavil in z Lojzem sva se spet zamenjala.
Kako dolgo že imaš ta avtobus? Tale avtobus imam od leta 2015, ker sem se prijavil na šolski razpis in takrat sem ga dobil in sem ga mogel tudi kupiti tale avtobus, da sem se lahko sploh prijavil. In to že 9 leta teče in z njim sem zelo zadovoljen. A je bilo v tem cajtu si imel kakšne večje težave z njim? Imeli smo dol menjalnik, ker je en sinhron na 6. prestavi crknil ali se pokvaril. Potem smo pa še zamenjali sklop, drugače pa kakih večjih problemov ni bilo, kot alternator, eden smo zrihtali pa štarter, druge pa ni bilo kakega večjega kvara. Koliko pa kilometrov v tem cajtu prevozil? Kilometrov avto je imel 750 000, zdaj ima pa milijon. Kar za Setro ni ena velika težava, ne? Ne, to bi še šlo sigurno enkrat toliko, če bi normalno se delalo z njeno. Vreme se je popravilo in Lojz mi je predlagal, da se z ženo zapeljeva še kratek krog. Seveda mu tega ni bilo treba ponoviti. To je bila ena zadnjih voženj Klemenčičeve Setre S312 HD po Zgornji Savinjski dolini. Čisto prehitro sva se vrnila v Radmirje in se poslovila od gosposkega avtobusa. Evo, da ti ga bom pa šel semle, a vidiš, da bom tekle dolgo. Od Setre se je naslednji teden poslovil tudi lastnik, saj jo je prodal in nabavil novejši model S415, s katerim že prevaža potnike. Pa srečno vožnjo z drugo Setro, Lojz.